Dela tečejo celo bolje kot po prvotnem načrtu, saj je izvajalec podjetja Rafael pristopil k delu po novem principu, pravi župan. In dejansko se je v notri mosta naredila ena posebna konstrukcija in z posebnimi zajlami se praktično most pridignil. S tem seveda pa so se tudi sprostila možnost, da se začnejo menjavati spodnji elementi. S tem načinom izvajalec ni toliko odvisen od vodostaja reke. Most je dvignjen, teče menjava prvih vozlišč, a njihove obnove se ne izvaja na kraju. Kajti večina stvari se potem, ko se to vozlišče odreže, se odnese v delavnicah, tam se vse zakoviči, uredi in potem pride samo montaža na samem terenu. Savski most je le del 524 metrov dolgega premostitvenega objekta, tako da bo treba nadaljevati še s popravilom mostu čez Krko. Predvideno je, da most čez Krko bi se delal v leto 2020, vendar moja želja je, če nam bo uspelo v proračunu zagotoviti, da bi tudi za most čez Krko zagotovili že v proračunu za 2019 oziroma vsaj en del, tako da bi se lahko že v letošnjem letu začelo potem tudi nadaljevati z mostom čez Krko. Ko bo most obnovljen, bo namenjen le za enosmerni promet z osebnimi vozili, za kolesarje in pešce.